对。Li ćemo u policiju. Ja, zdravo. Moje ime je Nedžad Lović. Zdravo sebe, mame Gidija Kozijek Selinška. Oba dva sva tarče mikrovalovne tehnologije i napadao vojske in sove. Kličemo zato da vam vošmo novo leto in da vam povemo, da upamo, da boste v naslednjem letu malo več naredili za ljudstvo in za civile v Republiki Sloveniji, kot pa samo laži. In najtanjšo linijo odpora, kakor ste jo do zdaj uporabljali. Verjamem, da med vami so tudi častni ljudje in da razumejo, kaj preživljamo državljani Republike Slovenije strani vojske, antiterorističnih enot in specialnih enot kot civilisti. Jaz osebno preživljam 31 mesecev torturo slovenske vojske in teh prej navedenih organov. Lih ta moment jo preživljam in bi sam rekel, da so zadeve zabeležene in ker tudi policaji so žrtve in vsi ljudje Republike Slovenije, upam, da vam bo to mečkan odprlo oči, da naredite nekaj tudi za ljudstvo, ne pa sam, da obračate glavo od problema. Srečno novo leto. Srečno novo leto.